V tem videu nadaljujemo z ploskvami. V prejšnjem videu smo povedali, kaj je to ploskev in rekli smo, da je ploskev funkcija, ki slika iz območja D v R na 3. Kjer je D neka podmnožica ravnine oziroma neko območje v ravnini. Ploskev zapišemo v parametrični obliki takole. V prejšnjem videu smo povedali, da ploskev parametriziramo z dvema parametroma, oziroma da ima tale funkcija R dva parametra. Tale dva parametra označimo z UV in ker to ta funkcija slika v R na 3, pomeni, da ima slika tri komponente, torej prva komponenta x od UV, druga komponenta y od UV in tretja komponenta z od UV. Torej vidimo, da je to neka funkcija, ki bo slikala, ki bo urejenim parom priredila točke v prostoru, se pravi slika v R na 3 in slika iz nekega območja D v ravnini, se pravi urejenim parom v ravnini prireja točke v prostoru. Ok, zdaj pa pogledajmo konkreten primer funkcije. Če vzamemo funkcijo r od uve, je enako 1 plus 2u minus v, 1 plus v plus 3u in pa u v minus u. Okay. Če pogledamo tole funkcijo, gre se za parametričen zapis ploskve. Tale funkcija ima dva parametra, u in v, in slika v r na 3. Za poljubno točko v uv, v ravnini, lahko izračunamo njeno funkcijsko vrednost. Se pravi, ko bomo izračunali njeno funkcijsko vrednost, bomo dobili sliko, oziroma bomo dobili neko točko v prostoru. Ne? Recimo, če si izberemo točko nič nič, se pravi, kam tale funkcija preslika točko nič nič. No, in ko tole zračunamo, dobimo 1, 1, nič. Ne? Se pravi, točka nič nič se preslika v točko 1, 1, nič. No, zdaj podobno lahko recimo zračunamo funkcijsko vrednost točke 1, 1. No, in zdaj, če tole izračunamo, dobimo 2 minus 1 tukaj, ne, se pravi 2 minus 1 bo 1 plus 1 je 2, tukaj dobimo 3 plus 1 plus 1 in tukaj dobimo nič. Ne, se pravi, točka 1, 1 v ravnini se preslika v točko 2, 5, nič. No in zdaj to lahko, to računanje lahko nadaljujemo in potem vidimo, da se vsaka točka v ravnini se bo preslikala v neko točko v prostoru. In ko bomo množico vseh teh slik oziroma vseh teh funkcijskih vrednosti funkcije r pogledali v prostoru, bomo videli, da množica teh točk tvori neko ploskev v prostoru. No in zdaj lahko to funkcijo torej si predstavljamo na takšen način v splošnem, če neko splošno sliko narišemo, ne, se pravi, to je zdaj funkcija r. In zdaj imamo neko območje D v ravnini. In kaj bo tale funkcija naredila? Zdaj, če neko splošno sliko narišemo, se pravi ne te konkretne funkcije, ampak splošno sliko, se pravi ta funkcija bo to območje D pač vzela in ga bo preslikala v R na 3, se pravi v tridimenzionalen evklidski prostor. In kaj bomo dobili? Se pravi, slika tele množice bo potem neka ploskev
v prostoru. No in zdaj, če vzamemo neko točko tukaj v tej množici D, potem bo funkcijska vrednost bo neka točka na ploskvi. Ne? Ok, tako si to predstavljamo. Zdaj pa pogledamo še tale naš konkreten primer, kaj ta konkreten primer, katero ploskev to predstavlja, tale funkcija. Torej, če to funkcijo najprej prepišemo, r od u v je enako 1 plus 2u minus v, 1 plus v plus 3u in v minus u, zdaj, to je funkcija. No, zdaj pa tole lahko zapišemo še na drug način. Torej, vidimo, da imamo tu konstanto 1 pa 1, pa tukaj je konstanta nič. In potem imamo člen z ujem, sprej to je 2u, 3u in minus u, in pa člen z vjem, minus v, plus v in v. In v tem smislu lahko to tudi razpišemo, sprej napišemo kot 1, 1, nič, plus in zdaj u izpostavimo, torej imamo u krat 2, 3 in minus 1. In zdaj še iz teh treh preostalih členov izpostavimo v, sprej v krat minus 1, 1, 1. Ok, in zdaj smo tole torej zapisali, se pravi, funkcijo smo samo v drugi obliki zapisali. No, in zdaj to je enačba ravnine, se pravi, ravnina je določena z dvema vektorjema, ki napenjata to ravnino. Če mogoče posebej zapišemo, torej enačba ravnine v parametrični obliki se glasi rt je enako rt nič plus alfa krat a plus beta krat b. Če si poskušamo razložiti, kaj ta enačba pove, se pravi, enačba pove, da začnete v točki t nič, se pravi, greste najprej do točke t nič, to je pomen tega krajevnega vektorja, ne? Se pravi, rt nič označuje krajevni vektor točke t nič, pomeni, da začnemo v točki t nič in potem alfa krat a, se pravi alfa in beta sta neki realni števili, sta parametra, zdaj v tem zapisu enačbe ravnine alfa krat a pomeni, da hodimo v smeri vektorja a, beta krat b pomeni, da hodimo v smeri vektorja b in s tem dobimo ravnino, ki jo napenjata vektorja a in b in vsebuje točko t nič. Prej to zdaj pomeni, ravnina je določena z točko t nič in vektorjema a in b, ki jo napenjata. Oziroma ta dva vektorja ležita na ravnini. In kaj zdaj ta enačba še enkrat pove? Pove to, da do poljubne točke T na ravnini pridemo tako, se pravi, to je pomen zdaj tega vektorja RT na levi strani, T je poljubna točka na ravnini, RT je pa njen krajevni vektor. Torej, do poljubne točke T na ravnini pridemo tako, da najprej gremo do točke T nič, potem pa gremo nekaj časa v smeri vektorja A in nekaj časa v smeri vektorja B. Se pravi, če bomo hodili najprej nekaj časa v smeri vektorja A in potem v smeri vektorja B bomo prišli do neke točke na ravnini. Ok, in zdaj, torej, s tem smo ugotovili, da tale funkcija predstavlja ravnino, se pravi, gre se za ploskev v prostoru in v tem primeru se gre za ravnino. Ok, zdaj, če pogledamo to dvoje, ne, se pravi, to ima vlogo točke t nič oziroma njenega krajevnega vektorja, vlogo parametra alfa prevzame parameter u, se pravi, tukaj v tej funkciji sta dva parametra u in v, zdaj namesto alfa imamo mi parameter u, se pravi, vlogo vektorja a prevzame tale vektor, vlogo parametra beta prevzame tale parameter v in pa vlogo vektorja b prevzame tale. Ne? In zdaj s tem vidimo, da je to potem enačba ravnine oziroma ravnina
ki jo napenjata vektorja 2, 3, minus 1, minus 1, 1, 1 in pa gre skozi točko 1, 1, nič. Funkcija R predstavlja ravnino, ki jo napenjata vektorja 2, 3, minus 1 in minus 1, 1, 1. In vsebuje točko T nič. Ok, in zdaj to je pomen te enačbe. No, zdaj smo spoznali en zapis ploskve, se pravi ploskev zapisujemo v parametrični obliki in tale zapis parametrične oblike smo tukaj na prvi strani tudi zapisali, torej parametrični zapis ploskve je r od uv, je x od uv, y od uv, z od uv, v našem primeru so x od uv, y od uv in z od uv bile te tri funkcije, ki nastopajo na komponentah. Ok, zdaj bomo pa povedali še druga dva zapisa, ki jo poznamo, se pravi poznamo še implicitni zapis in pa eksplicitni zapis ploskve. In tole lahko zdaj vse skupaj povzamemo, se pravi ploskev lahko podamo v treh oblikah. Prva oblika parametrična. No in v parametrični obliki, torej če jo zapišemo še enkrat, se pravi imamo r od uv je enako x od uv, y od uv in z od uv. V tej parametrični obliki nastopata dva parametra in sicer parameter u in parameter v. Druga možna oblika je implicitna oblika. Torej, implicitna oblika je f od x, y, z je enako nič, se pravi podamo za funkcijo f, funkcijo treh spremenljivk in na ploskvi ležijo vse tiste točke x, y in z, za katere velja tale enačba. Sedaj moče, če tole enačbo za zvezdica označimo, potem je pomen tega, ne, se pravi na ploskvi ležijo točke x, y, z, za katere velja enačba zvezdica. Bomo na primeru tudi demonstrirali, kako podamo ploskev v implicitni obliki. No in zdaj še zadnja oblika pa je eksplicitna oblika. No in zdaj eksplicitna oblika se pa glasi z enako f od x, y. No in tudi tukaj je razlaga ista kot zgore, se pravi na ploski ležijo točke x, y, z, za katere velja enačba zvezdica. Tako da zdaj tukaj, v bistvu, zdaj, če tole enačbo označim z dvema zvezdicama, potem bi ta oblika pomenila, da na ploskvi ležijo vse tiste točke x, y, z, za katere velja enačba dve zvezdici. Ok, gremo na konkreten primer. Zapiši ploskev v vseh treh oblikah in jo nariši.
Najprej bomo napisali ploskev v implicitni obliki. Torej, zapomnimo si to, da implicitna oblika je oblika, pri kateri vse člene damo na levo stran, na desni strani je pa ničla, se pravi, oblika, ki se zapiše takole. Se pravi, to je zdaj implicitna oblika. Eksplicitna oblika pomeni, da v tej implicitni obliki izrazimo z iz te enačbe. Ne? Se pravi, če imamo z na eni strani in vse ostalo na drugi strani, potem govorimo o eksplicitni obliki. In pa še parametrična oblika, če jo tudi damo v okvirček, je pa tale, ne? Se pravi, kot funkcija r od uv, kjer sta u in v sta parametra. Ok, in zdaj, če hočemo to zapisati najprej v implicitni obliki, se pravi, implicitna oblika pomeni, da to ni težko, ne? Se pravi, pomeni, da samo tale z kvadrat deljeno s c kvadrat damo na levo stran. Se pravi, implicitna oblika pomeni, da imamo na eni strani ničlo, na drugi strani pa vse ostalo. Ok, zdaj v tem primeru je to x kvadrat deljeno z a kvadrat plus y kvadrat deljeno z b kvadrat minus z kvadrat deljeno z c kvadrat je enako nič. S tem smo dobili implicitno obliko. Kaj je v našem primeru tale funkcija veliki f? Torej pri implicitni obliki imamo, to razumemo, levo stran kot neko funkcijo spremenljivk x, y in z. Okay. In zdaj v našem primeru je tale funkcija f, torej funkcija, ki nastopa na levi strani. Torej, to je zdaj v našem primeru funkcija f. In s tem smo zdaj zapisali implicitno obliko. Zdaj pa eksplicitno obliko pa tudi ni težko zapisati. Eksplicitno obliko dobimo tako, da v tej enačbi oziroma v tej enačbi kakorkoli izrazimo z. No in zdaj, če to naredimo, najprej množimo tole z c kvadrat. In zdaj tole korenimo. Zdaj, pri tem korenjenju moramo biti previdni, ker dobimo bodi si plus ali minus koren, se pravi z enako plus ali minus koren iz te leve strani. Tako da zdaj lahko bi to zapisali kot dve različni funkciji, lahko pa napišemo spredaj plus minus. Tako da dajmo zdaj kar plus minus napisati z enako plus minus koren iz c kvadrat deljeno z a kvadrat krat x kvadrat plus c kvadrat deljeno z b kvadrat krat y kvadrat. In to je zdaj eksplicitni zapis. Če se vrnemo nazaj na ta eksplicitni zapis, je tale funkcija mali f, ki nastopa na desni strani, je funkcija spremenljivk x in y. In v našem primeru je tale funkcija bodi si plus ali minus tole. No? Torej, to je zdaj f od x, y v našem primeru. Zdaj, mimo grede bi še samo tukaj pri eksplicitni obliki, ko smo jo definirali, bi še zapisali, kaj zdaj v resnici to pomeni. Se pravi, v bistvu, zdaj, kot vidimo, tukaj imamo funkcijo dveh spremenljivk, se pravi, funkcijo spremenljivke x in y. In zdaj, v tem smislu lahko rečemo, da funkcija dveh spremenljivk določa ploskev. Se pravi, to ste že spoznali v prvem letniku. Se pravi, v prvem letniku ste rekli, da če imate funkcijo dveh spremenljivk, da taka funkcija oziroma graf te funkcije je ploskev v prostoru. Ne? Tako da poskušamo si zapomniti, da funkcije dveh spremenljivk določajo ploskev. Ne gremo to tudi napisati kot opomba. Se pravi, opomba, funkcija dveh spremenljivk torej funkcija f, ki slika iz r kvadrat v r, določa ploske.
No, in zdaj, če to v bistvu še malo bolj natančno povemo, to dejansko pomeni graf te funkcije, je ploskev v prostoru. Torej, graf te funkcije je ploskev v prostoru. Ok. Torej, to je bila tale opomba. No, zdaj gremo nazaj na naš primer in bomo smo videli, da je tale koren na desni strani je tale funkcija f od x, y. Torej, bodi si plus koren je funkcija f od x, y ali pa minus koren je funkcija f od x, y. S tem dobimo dejansko dva dela ploskve. Ok, to je zdaj zapis v eksplicitni obliki in zdaj sledi še parametrična oblika, se pravi zapisali bomo to kot funkcijo r od uv. In ko bomo zapisali v tej obliki r od uv enako x od uv, y od uv, z od uv, bomo dobili parametričen zapis te iste ploskve. Ok, se pravi gremo na parametrični zapis. Ok, kaj bomo začeli? Začeli bomo z to osnovno enačbo, ki smo imeli. No in zdaj, kako se parametrizirajo takšne ploskve, kot je ta ploskev, ki jo imamo v tem primeru? Zdaj, opazimo, da tukaj v tej ploskvi, oziroma v tej enačbi, je na levi strani, je člen x kvadrat. Se pravi, člen, ki vsebuje x kvadrat. To je zdaj tale prvi člen. Potem pa imamo tudi člen, ki vsebuje y kvadrat. Torej, to je pa tale ta drugi člen. In vedno, kadar imamo tale dva člena, x kvadrat in y kvadrat, oziroma skoraj vedno, praviloma, to nekako povezujemo z krožnico. Se pravi, če se spomnimo, kakšna je enačba krožnice, vemo, da krožnico določa enačba x kvadrat plus y kvadrat je enako r kvadrat. Torej, to je krožnica z središčem v točki nič nič in z polmerom r. No, zdaj, tukaj v tem primeru krožnice kot take nimamo, ampak imamo pa vseeno člen, v katerem nastopa x kvadrat in v katerem nastopa y kvadrat. No in vse takšne ploskve, ki imajo te člene, ponavadi parametriziramo tako, da izhajamo iz enačbe sinus kvadrat fi plus kosinus kvadrat fi je enako 1. Torej, pri parametrizaciji uporabimo tole enačbo in to enačbo uporabimo tako, da jo primerjamo z to osnovno enačbo, iz katere smo štartali. Če to enačbo označimo z 1 in to enačbo z 2, potem to, kar bomo naredili, je to, da primerjamo enačbi 1 in 2. Ok, in zdaj bomo tole naredili, se pravi, zapišimo ti dve enačbi eno pod drugo. X kvadrat deljeno z a kvadrat plus y kvadrat deljeno z b kvadrat enako z kvadrat deljeno z c kvadrat. In še ta drugo enačbo zapišimo sinus kvadrat fi plus kosinus kvadrat fi je enako 1. Ok, in zdaj to, kar bomo naredili, je, da bomo poskušali desno stran zgornje in spodnje enačbe bi želeli imeti enako. Torej, pri zgornji enačbi, se pravi pri enačbi 1, je desna stran enaka z kvadrat deljeno z c kvadrat. Pri spodnji enačbi je pa desna stran enaka 1. Torej, če želimo, da so desne strani enake, potem spodno enačbo množimo z kvadrat deljeno z c kvadrat.
S tem smo dosegli, da so desne strani enake. Torej, če desno stran podčrtam, desna stran, oziroma lahko jo kar obkrožim, desna stran je tole, desna stran je tole. No, zdaj pa pogledamo leve strani. Zdaj, če je desna stran enaka, potem zdaj vlogo x kvadrat deljeno z a kvadrat bo prevzel z kvadrat deljeno z c kvadrat krat sinus kvadrat fi. Vlogo tega, torej y kvadrat deljeno z b kvadrat, pa prevzame z kvadrat deljeno z c kvadrat kosinus kvadrat fi. No in zdaj dobimo od tod parametrizacijo, torej tole enačimo z tem in tole enačimo z tem. X kvadrat deljeno z a kvadrat je enako z kvadrat deljeno z c kvadrat sinus kvadrat fi. In pa y kvadrat deljeno z b kvadrat je enako z kvadrat deljeno z c kvadrat kosinus kvadrat fi. No in od tod izračunamo x. Tako da dobimo x je enako a kvadrat z kvadrat deljeno z c kvadrat sinus kvadrat fi pod korenom. Zdaj gremo napisati, na eno polovico bomo napisali. No in zdaj y pa dobimo b kvadrat z kvadrat deljeno z c kvadrat kosinus kvadrat fi na eno polovico, spet napišimo. Zdaj tudi tukaj bi lahko pisali plus minus ena polovica. Zdaj, omenil bi pa to, da če tu pišemo plus minus, pa tu tudi plus minus. Se pravi, zdaj, ko smo korenili, dejansko dobimo dve rešitvi te enačbe. Se pravi, ena je, ko vzamemo plus koren, druga pa je, ko vzamemo minus koren. Ampak pri tem, če zdaj vzamemo plus minus, ničesar ne pridobimo. Razlog je to, da če tu namesto plusa pišemo minus, potem pridemo ponovno do parametrizacije te iste ploskve, samo parametrizacija ni ista. V enem primeru pač dobimo takšno parametrizacijo, v drugem primeru pa dobimo neko drugo parametrizacijo, ampak za ploske sama po sebi pa ostane ista. Se pravi, gre se za dve različni parametrizacije iste ploskve. Okay? Torej, iz tega v resnici hočem povedati, da plus minus ne rabimo pisati oziroma ne rabimo upoštevati, da sta tu dve rešitvi. Ok, zdaj, ko to korenimo, dobimo a z c sinus fi, to dobimo b z c kosinus fi. No in zdaj s tem smo dobili parametrizacijo, parametra bosta fi, fi in z. No in zdaj, če tole zapišemo, r od fi z je a z deljeno s c sinus fi, a z b z deljeno s c kosinus fi. In zadnja komponenta je z. Ok, zdaj bomo pa tole ploskev tudi narisali in bomo tudi povedali, kakšen je pomen teh dveh parametrov fi in z. Oziroma glede na to, da je s tem še kar nekaj dela, se pravi z risanjem te ploskve, je najboljše, da tukaj zaključimo tale video, pa bomo narisali v naslednjem videu in tudi razložili bomo, kaj pomenita tale dva parametra fi in z.